V glavni občinski naložbi bosta tudi v prihodnjem letu hidravlične izboljšave vodovodnega sistema in druga faza prenove državne ceste od Šmarjete do Šmarjeških Toplic. Razpis za izbor izvajalca je že zaključen. Ponudbe so bile, zdaj je faza preverjanja ponudb, to dela država, ker je to državna investicija in mislim, da bo v najkrajšem možnem času tudi izbran izvajalec. Drugi del prenove regionalne ceste z izgradnjo pločnika, kolesarske steze in javne razsvetljave, ki bodo občino stali skoraj 250 tisočakov, mora biti končan junija. Nadaljuje se tudi izgradnja parkirišč v Beli cerkvi. Poleg tega pa je v proračunu uvrščenih kar nekaj novih projektov in sicer predvsem z vidika priprave projektne dokumentacije, to je za center šolskih in obšolskih dejavnosti v Šmarjeških Toplicah, potem za projektiranje medgeneracijskega centra v Šmarjeti. In za nove športne površine namenjene mladim. Skoraj 125 tisoč evrov pa bo občino stala med vaščani Žalovič dolgo pričakovana izgradnja kanalizacijskega sistema. Razlastitven postopek za pridobitev zemljišča, kjer ne bi stala čistilna naprava v Žalovičah, je v zaključni fazi in takoj, ko bo končan, gre občina v pridobivanje gradbenega dovoljenja, tako da načrtujemo, da bi v drugi polovici leta že lahko začeli izvajati projekt gradnje kanalizacije in ostale infrastrukture v Žalovičah. Naložbo se bo sicer izvajalo dve leti. Za pločnik od družinske vasi do Bele cerkve prihodnje leto namenjajo dobrih 100 tisočakov. Večino denarja bo šlo za nakupe zemljišč, želijo pa si sodelovanja občanov, dodaja županja. Kajti, če pridemo do zemljišč, bomo že v naslednjem letu lahko izvedli saj del trase pločnika v sklopu zaključevanja hidravličnih izboljšav v Beli cerkvi. V Šmarjeti pa bodo s projektno dokumentacijo začeli postopek prenove kanalizacije v Vaškem jedru.